Gospa Romana Jordan, ste pokroviteljica projekta Eufor Energy, ki je na slovenskem nivoju in v evropskem dosegel zelo lepe rezultate. Dijaki, učenci so posegli po najvišjih mestih in najboljši med najboljšimi so bili nagrajeni poleg z nagrado in s priznanjem tudi s tem, da so danes tukaj v Strasbourgu v Evropskem parlamentu. Vi ste jih obiskali, se pogovorili z njimi. Povejte, kako občutite to aktivnost, to navdušenje mladih za varčevanje z energijo, za okoljsko delovanje in kaj lahko vi prispevate, da bodo še boljši? Zelo sem vesela, da so naši šolarji, dijaki tako aktivni in resnično se zelo dobro odzivajo na razne projekte in programe, razpise, pripravljajo naloge, ki so tudi zelo uspešne. Tako da gre tu zahvala in vse priznanje njim, se pravi mladim, pa tudi seveda njihovim mentoricam in mentorjem, učiteljem, profesorjem, kajti če jih ti ne bi spodbudili, bi verjetno bil tudi nek problem v tem. Jaz pravim, da politike niso same sebi namen. Politike so zato, da jih živimo in zato jih je treba čim bolj približati ljudem. Tudi, če so to še tako mladi ljudje, da še nimajo volilne pravice, jo bodo pa čez nekaj let dobili in to, kar delamo zdaj, recimo na evropskem nivoju, bodo občutili ti mladi čez nekaj let. Ena izmed zelo pomembnih pobud na evropskem nivoju je ta, da izboljšamo uporabo energije, da naredimo to bolj učinkovito. In to se lahko naredi seveda z nekimi velikimi finančnimi vložki, razvojem tehnologij. Zelo veliko bodo vredni pa tudi tisti čisto majhni ali pa najmanjši koraki, ki jih bo naredil in jih lahko naredi vsak v svojem življenju. In zato sem tako vesela, da mladi o tem razmišljajo in da dajejo tudi sami pobude za to, kaj naj naredimo in kaj, s čim bi lahko dosegli rezultate, kot si jih želimo. No, meni se zdi, da je v Evropi pa v Sloveniji predvsem problem idej. Ko enkrat ideja je, potem pa aktivnost in želja, da se to idejo uresniči, potem se ostale stvari in ostale prepreke že preskoči. In tako je bilo tudi tokrat in jaz verjamem, da bo tudi prihodnost v prihodnosti tako. Z moje strani zagotovo lahko zagotovim, da bom naredila vse, da bom pomagala čim več mladim in da jih bom spodbudila in da jih bom prepričala, da je dobro in pametno biti aktiv, ker je tako človek v svojem življenju tudi bolj zadovoljen. Pa jaz jih bom vsekakor spodbujala k temu, kot jaz rečem, trajnostnemu razvoju, poskrbeti nekaj za naravo, poskrbeti za to, da imamo dovolj delovnih mest in da smo tudi socialno dovolj zaščiteni.